Drugi večni derbi v sezoni, prvi se je končal brez golov, tokrat gre ne samo za točke, temveč tudi za prvo mesto na lestvici. Kljub temu bo treba odigrati z mislijo v ozadju, da bo prvenstvo še dolgo. Pomembno je že zaradi tega, ker je derbi. Si želimo po dolgem času iti s te tekme, da smo zmagovalci in bi res, da nekako bi zaokrožili to serijo, oziroma ne zaokrožili, da jo nadaljujemo in sigurno bi nam bil to nek dober izstrelek za naprej. Mitja Viler in derbi, dolga zgodba. Prvega je Rulo odigral že pred 9 leti, leta 20. Tokratni bo že njegov 35. v ligi in pokalu. Te derbi so res, Sloveni so nalektreni, kar je tudi dobro. Sloveni, naši Sloveni, ki nas je 2 milijona, je to rivalstvo se čuti, a po drugi strani pa je dobro za razvoj nogometa, za razvoj lige. Vidi se, da je liga močna, rabiš to rivalstvo, ampak spet v neki meji nekega normalnega. Obe ekipi sta v tej sezoni zelo učinkoviti in ponuja se občutek, da bi lahko tokratni obračun večnih rivalov ponudil veliko golov. Ponavadi so te derbi, da je en gol odločen, statistično gledam, ampak res, ekipe igra napadano, se ne veš, kako se bo samo odvila tekma. Če pade gol, verjetno v zgodni fazi tekme se da marsikaj zgoditi, ampak res, oni njihov močnejši del ekipe je napad. Mi mislim, da smo močni v vseh delih, ampak ti pravim, bo dobra tekma, sigurno je dosti emocij upletenih, pa bomo videli samo igriče, kaj bo pokazalo. Tokrat brez kaznovanega Blaža Vrhovca seznam poškodovanih je isti kot za zadnje tekme. Želja pa je, da se nadaljuje serija pozitivnih rezultatov na derbijih v Stožicah. Zadnji čas je res malo čudno, da imamo boljši skor v Ljubljani, ko imamo tu Maribor. V Mariboru prvo tekma je bila takrat lih med evropskimi. Nismo bili v nekem momentu, oziroma v Sloveniji smo zgubili hitro 5 pik. In pa smo se tudi malo bilo tako mogoče v začetku vse obrambno postavili, ker smo rekli, smo imeli 5 pik za stanka in ne bi bilo dobro, da bi hitro šli v nek velik minus. Ampak smo imeli neke situacije, ki bi lahko obrnili naše prid, igralca več, ampak takrat je bilo na koncu 0-0 kar v redu rezultat in sigurno gremo jutri na zmago, ampak ne brez glava. Večni derbi številka 2, sobota ob 5:00 popovdne.